Prosili ste me za drugi del. Ne, ne, zahtevali ste ga. On sam me je povabil, da se oglasim pri njemu. Marko, žaljan na zdravje. Vesel sem. Dva sva navezala stik. In upam, da se kmalo vidja. Na zdravje. Jah, kaj mi pol drugega še preostane, kot to, da se spravim do njega, pol ko me je tolikokrat povabil. Mislim, še član kanala je. Večina, ki vas to gleda, ni včlanjena v moj kanal. Ne veste, kaj zamujete. Tako da sem se eno jutro odpravil, poklical še par ljudi zdraven, pač, za vsak slučaj. Glejte, nikoli prej še nisem spoznal tega tipa, tako da je dobro imeti malo mišice zdraven, nikoli ne veš. In sem rekel. Gremo k Bautku! In sem šel. Prem pa gremo v dogajanje pri njemu, je tu sponsor tega videa Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. Ja, zakaj je pa to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna, zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne strani vi obiskujete in zakaj. Pač, samo omenim v slučaju, da to ni prvi video z golim oprsjem, ki ste ga kdaj pogledali. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in dodatnimi 3 meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga imate komod na računalniku, na telefonu in z njim založite tako sebe kot celo svojo družino. Tako da obvezno preizkusite Surfshark, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam v roku 30 dni vrnejo celotno kupnino, tako da res nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa video. Kot rečeno, usedel sem se v avto in čez dobro uro sem bil... Dame in gospodje, pri enem edinem Bautku. Prosim? Nažalost, sem mogel vzeti četršana. Ko nažalost? Čau, kdo je bolj primeren za to? Ja, vem, že drugi video, ki vsebuje tršana zapored. Glejte, jaz se res upravičujem, če vsebina tega kanala hodi počasi po slabem. Pač poznal je enega mlajšega Bautka že odprej, pa tudi malo sem taktiziral, da če bi nas slučajno začeli zares lovit, bi njega sigurno dobili pred mano. In zdaj, vem, da Bautek izpade na internetu kot en malo čuden, ogromen tip, ki rad kuha ful preveč hrane, ampak uživo je pa... En malo čuden, ogromen tip, ki rad kuha ful preveč hrane. Če poteka FI70 iz Sarajeva, uj, de težko. Zobakljam. Evo. Zdaj imam carsko meso, 6 kil, rebr, tu bo kaj pute se v vseh topilo. Piščance se dal pred 20 minutami, ki se dlej zajta pečejo. Aha. Tu je 6 kil, 4 kile pa pol 3 piščančke, pa 4 kile pa pol prve svinjske tele krače. Torej 13 kil mesa je? 14 kil mesa. 14 kil mesa. 14 kil mesa za 10 oseb. 14 kil za 10. Tu je zdaj na zmedu. Kilo 400 na 7. Kilo 400 na 7. Pač, jaz sem se počul tako, da sem v kakšni pesmi od Istoka Mlakarja. Kaj ne rečem, zgledaj Tršan vseeno bi uprava oseba za vzeti draven. Tu je pa okoli 10 kil krampirja. Za zmedu tako česen, da se pač še kakšen... Torej, danes je na osebo kilo krampirja in kilo 300 mesa. Tako je. Ko je nam taka majhna porcija nedeljska, nekaj da se poje. Resno, tip je isti kot preko neta. To, kar vidiš, je to, kar dobiš pri Bautku. In za vse, ki ste se spraševali, za koliko ljudi on to kuha na svojih videih, zgleda več ali manj zase in za svojo družino. Mislim, moraš nekaj vlagati vase, če hočeš biti tak kos mesa, kot je on. S kum se ukvarjam? Neč ne, štrk lečem. Aha, Hrvaška, to sem videl, ja, Slovenija, to sem videl, tekmovanje. Gorna Radgona sem bil, zdaj smo zmagali. Smo pa vagali 6 komadov, to na 40. Okej, okay, da. To je bilo največ, kar je možno, ne. To so dobre cifre, to so dobre cifre, da. 173 kil na osebo. Se pravi, da so sigurno mogli imeti zraven tudi par kalibrov po 200 plus kil, da so malo popravili poprečje po unih suhcih od 150. No, potem se nam je pridružil še ložar. Imamo ložarja! Dobar dan. Dobar dan. Jaz sem razmišljal, kva Bautku prinesti, ne? Pa sem rekel, nekaj za spit pa eno babo, pa sem pa vse v enem dubu, no? Luporca, hvala vam. Nekaj zanga, ja. Te pa kde me zadov... Naravno, že si je. Jebe, ti superca. In seveda smo pol malo nazdravili. Pri Bautku! In samo pri Bautku. Parkrat. Čiček, ne?
Herojski cviček, ne. To je samo pri Bautku. Mimo grede, jaz od zdaj naprej nazdravljam samo še pri Bautku. On nam je razkazal še svoje živali. Neljubčka publiki, neljubčka publiki. Poglejte te race. Dol, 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 dol. Rači pastir. Ne, dol, race, dol. Rači pastir. Tam je še rezervno, če kje zmanjka za nažar. In ko sem se navzel duha okolja, sem začel še malo obujati vse klasične bavdek mime. Tu se bo, viš ti, kje? Poglejte to vonj, poglejte. Alfa samec! Dame in gospodje, tako lepo vreme, to je samo pri bavdku. A, rak! Seveda pa bavdek ni izgubil vmes želje po samopromociji. Zdaj pa mislim tudi malce da tiskat, ne. Ja, pri bavdku? Dobre pasnike pri bavdku. O, super, super. Tle mislim, če tablo pri bavdku, ne. Aha. Pa enkrat na hišo, pa se to bi napisal. Svetlobni, let. Na hišo, 6 metrov na osan, ki vse ste pri bavdku. Pa mislim, im je zaščitec, mislim, prijemnik zaščitec. Aha, aha. Da ne bi kakšen, odprav kakšen lokal, lej. Bavdk je 266 Slovenije. Torej, bavdki so omejena serija, dame gospodje, ni to kar tako. Nisem pa vedel, kako zagnan je drugače za medijsko izpostavljenost. Praktično ni ga resničnostnega šova, kjer on ne bi imel kaj prstov zraven. Na kmetiji sem bil tudi, ne, to veste. Ja, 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 to sem videl, ja. Na kmetiji sem bil. Ampak je nobenega več ne dobim videa, ni nič. Ne, tu vse blokirajo. Vse, ne? Ja. Jaz sem enega jemu. V Big Brotherju sem bil. V Big Brotherju tudi? V poskusni zajček. Aha. Tudi se hiša sproba vnitrijeti, vse je isto, sam ne gre v veter. Se tudi se žena sem prepričal, menam ženo. Ja? Ampak je v Sloveniji premajhna, tudi propalo. Aha, aha, ni šlo. Sem se prijavil na Survivor, sem bil v tretjem krogu izpolne. Kaj pa Slovenija ima talent, roštiljenje? Ja. To pa ne je bilo slovo. To je bilo za probat, ne, po eni strani. Ja, malo bi trajala audicija, ampak... Prijavil sem se pred leti. Tudi v sanjsko službo Avstralijo. Ja? Se Slovenija, to je možnost nična, ne. Ampak jaz naredil film, če poslov slovenščine, ne. Ja? Moja polovljena slovenščina, ne. Dolj poslov, ne. Do meni rekel, kakšen jesek bora govor. Se je govoril po svoje, ne. Majster se je prijavil na sanjsko službo Avstralija v slovenščini. Niti za prijavo ni poskusil fejkat, da govori angleško. Ker če je bavdek kej, pol pa je to pristen. Pol smo šli še pojest, to kar smo skuhali. Tako je pa, ko se zbere ena manjša družbica pri bavdku. Evo, zdaj pa gremo nekaj pojest, pa se čujemo potem. Pri bavdku. To je bila edina točka, ko sem malo pomislil, kaj če se mi bavdek vseeno maščuje, ko mi je dal zaprobat neko svojo posebno pekočo omako. Nič. Preizkušamo neko neznano pikantno omako. Tega sem dal precej po moje. Sogaje. O, Jezus. Že po okusu vem, da bo peklo. Je srupček. Je v redu, v redu, v redu. Okej. Emocije, emocije, emocije. Čustva se sprožajo. O, Jezus. Opisuj nam, kaj se dogaja. Še 15 minut pa bom nazaj čutil usta. To ni več peklo, ampak bolelo. Ni pa toliko bolelo, kot bi to naslednje, če bi padel. O, ne, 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 pri bavdku! Ja, bavdek me je kar dvignu kot za štos. Čeprav tukaj je po moje vseeno malo pod cenu mojo kilažo, ker jaz po prvici povedano sem se počutil kar malo nestabilno in v strahu za življenje. Ampak na srečo smo vsi preživeli, tako da pol smo si lahko privoščili iti na en tradicionalen bavdkov pohod. To je to. To so te slavni pohoti, kot vidite. Aha. Pohod nas pelje v gost. Smo gozdni pohotniki. To je to. Taki lepi izleti, to so... Samo pri bavdku! Tako, tako to zgleda, ko se voziš, to je v džipu. Skoraj zdaj vejo. Vidite, je lupa ta... Ta banjca, ki sem vam rekel, ne? Zdaj voli sem še suzi. Dame in gospodje, naravni džakuzi. Ajde, pa tukaj je še ena kompilacija, što so natršana, da ne bo žalosten, ker ga premalo omenjamo. Slovenka. Pridka Ukrajinke, kaj teče? Sam bi popaše. Če je 2XL. To ni 2XL, bo del. Kitajski 2XL.
Oho, kako bi ste... Spod tršan. A ne bi kaj pokrili, mogoče. Sam bi pa paše. Kaj? Brez boža tračka. Hm? Tračka boža. Ja, škaj, dva tedna sem sam, zdaj že na raca še ovako. Voda. Sam se je pripravil za tekmovanje, mi smo okre majičke, vidimo. Tako, ja, voda je. No, malo je maščobe tudi, ampak voda je na čelova. Ne, ne, maščobe je pod majičko. Ja, zim pred tršanom. Ne, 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 če padiš, padiš na druge. In to je bil moj kolab z Bautkom. Moram priznati, da je tip ne samo res neverjeten lik, ampak tudi car od človeka. Tak dobrosrčen in priljuden velikan, ki sprejme štost nase ne z zgražanjem kot nekateri, ampak tako, da te povabi na kosilo. A ja, pa še to in ene par drugih majic mi je dal. Žaljal, Marko, vesel sem, da sem te spoznal. Enako, enako. Evo. V čast. Tako. Res nora izkušnja in predlagam, da od zdaj naprej postanejo taki obiski youtuberjev pri Bautku reden običaj. Zato za naslednjič nominiram... Vauksa. In to je to! Lajkajte video, če misliš, da je Bautek legenda in naroči se na moj kanal, če si legenda tudi ti. In seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Pri Bautku!